jebote. Samo je kar mrzlo, ne. Samo ni tak ful. Ma, grem rajši na eno pivo, gle. Jezda, sej ni švohtale voda. Sploh ni mrz. Kaj ti izdolikovo, samo je mrzlo, razmeš to? Ne vem, ja bi rajši tam na kamenšnico šla, kak postal. Jaz sem klej v Murski Soboti, tako da sem se odločila, da se bomo danes naučili par prekmurskih besed, ha? Ha? Let's do it. Kozarec je kupica, torbica, taška, denarnica, bankaš, kič, čeprav, ajde, ni kič, ampak recimo, da je kič, džunč, vžigalnik, farcajk, cerkev, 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 konj je kun, manjši traktor, pavkač, pavkač, samokolnica, otelige, grozdje, grožđe, grožđe, joške. Joške so cecki. Cecki. Ok, bomo kle zaključili. No, Manja, ajde zdaj pa ti meni povej, kak je kaj v Portorožje? Ja, vej pa znaš, v Portorožje je tak sigdar fajn, ja. Kaj si to nekaj, to imaš nekaj? Ka? Ka imaš to? Čak. Ka si to nekaj zamazano celo, a? Zamazano? Gdje sem zamazano? Ka imaš to? Ti misliš na tetovažu moju? To je tetovaža? Pa ti znaš ka to? Celi život boš to imela. Celi život boš to imela na sebi. Ne pa kaj to grdo si delaš? Te boš pa stara pa boš teno kavli odila. Ja, ve pa dede, ti znaš kak to boli, da ti to delajo. Ja bi pom, kada mi resno zavedno gor ostala, zradi toga, kar jaz si ne misli še enkrat nekaj prek davati. Vsi do se ti smijali. Vsi. Ja, ne mreš to tak biti. Ja, dede, to je zdaj moderno. Jaz sem... Niti, znaš kak so grdi dedeki pa mamce, da imajo to? Jave, pa jaz poznan moj kolega Franc. Ti meni veš, dedi, povej, kak je, kaj je tvoj pištek, ha? Ste šli kaj se z biciklinom vozit? Jave, pa znaš, pištek, dobro je, dobro, sva šla špicer spet, pa sva šla z biciklinom, sva šla tam do Brauda. Zdaj pa tako, ne, jaz sem se začela učiti dolenščino, oziroma izpiljevala sem tale moj dolenski naglas. Kolegica, ki je sevence, mi rekla, da mi kar uspeva, ne, in da imam kar rebenški naglas, tako da bom zdaj jaz poklicala mojega kolega Rusa Mitjo in bova se pogovarjala skupaj v rebenškem naglasu. Kako se vam zdi? Mislite, da mi je uspelo ali... Moram še malo, vse vem, da še moram malo, ne, zdaj, jaz sem Gorenka, ne moram zdaj, ker govoriti v dolenščini, v tekoče še posebej, ker poznam eno osebo iz Dolenske, oziroma, ajde, tri, štiri, ajde, štiri pa res, ne vem,